V zadnjem času vse več ljudi išče rešitev za svoje zdravje v konoplji, posebno za kožne težave, kot so luskavica, dermatitis, ekcemi in akne. Kako nam pomagajo konopljina mazila, nam bo v nadaljevanju povedala Polona Đerek. Polona, pozdravljena. Pozdravljena. Torej, zakaj svetujejo konopljina mazila? Tako, konopljina mazila vsebujejo surovo konopljino smolo in ta se svetujejo za nego luskaste kože, kože z dermatitisi, pri ekcemih, aknah, v odrasli dobi, tudi pri pikih žuželjk in podobno. Zdravniki pri nas ponavadi ob tovrstnih kožnih težavah predpisujejo kortikosteroidna mazila, vendar kot vemo, ta dolgoročno prej koži škodijo kot koristijo. Imela sem celo stik z gospo, ki se je z dermatitisom soočala vse od otroštva in na koncu se je dejansko odvajalo od kortikosteroidnih mazil, bila je celo na bolniški. Vse sorte konopljinih mazil vsebujejo kanabinoide, s tem, da ima indijska konoplja nekoliko več THC-a, pri nas na evropskih tleh dovoljena industrijska konoplja pa ima več CBD-ja. In ravno ta CBD je v pomoč pri avtoimunih boleznih, ki se kažejo pogosto kot težave s kožo. Kateri izdelek pa priporočate za masno oziroma k aknam nagnjeno kožo? Ja, aknasta koža v odrasli dobi ni nič nenavadnega, zdi se mi, da je celo v porastu. Pogosto se pojavljajo akne okrog ust, po čeljustih, vendar simptomi niso vedno enaki. In za nego tovrstne kože priporočam konopljino mazilo za problematično kožo. To vsebuje karitevo maslo, mangovo maslo, vitamin E in to so zelo pomirjujoče sestavine, blažijo kožne težave in pa seveda konopljina smola, ki deluje proti bakterijsko in pa proti vnetno. Kaj pa nega luskaste kože in kože z dermatitisi? Tako tudi taka koža, se pravi z luskavico in z dermatitisom, potrebuje pomirjujočo nego in ta konopljina mazila so več kot odlična za tovrstne težave. Spet vsebujejo mangovo olje, karitejevo maslo, vitamin E in to so v bistvu blažilci kožnih težav. Je pa seveda za zdravo, lepo kožo pomembna tudi zdrava prehrana. Hrana bogata z omega-3 nenasičenimi maščobnimi kislinami. Te namreč poskrbijo za lep videz kože, za zdravje in pa vitamin D, ki pomaga, da se kožne celice povrhnjice seveda hitreje obnavljajo. Katere mazila oziroma kreme pa sploh ponujate v prodajalni Bioteka? To so konopljina mazila slovenskega podjetja Hemptouch za različne težave s kožo in pa kozmetika Naftalan, ki je prav tako primerna za nego luskaste in pa kože z dermatitisi. Polona, zahvaljujem se vam za obisk. Hvala.